Potem, ko so si nogometašice ŽNK Telenk Pomurje že v prejšnjem krogu ženske nogometne lige zagotovile naslov državnih prvakinj, na včerajšnji tekmi niso v polnem sijaju pokazale svoje kvalitete. Proti četrtouvrščeni Jevnici so iztržile remi. Pomurske nogometašice so sicer dobro pričele včerajšnjo tekmo, ki je bila prva na domačem terenu po zagotovitvi naslova državnih prvakinj. V prvem polčasu so dominirale na terenu, kar so nagradile najprej v 26. minuti, ko je zadela Manja Rogan, in nato še v 28. minuti, ko je bila za 2:0 uspešna Tjaša Tibaut. Prednost so nogometašice iz Birkinec prenesle v drugi polčas, ko pa ni bilo več tako velike prevlade na igrišču. Že v prvi minuti nadaljevanja so gostje znižale prednost in v 48. minuti izenačile. Zadeli sta Lucija Grad in Kaja Jerina. Po dveh zadetkih domačinke Andreje Nikelu v 67. in 72. minuti so nogometašice Telenk Pomurja zopet vodile, tokrat 4:2, a tudi to ni bilo dovolj za zmago. V 77. minuti je bila zopet uspešna Jevničanka Lucija Grad in v 87. minuti še Polona Petrač. Končni izid srečanja je bil tako 4:4. Prvo bi kolegi iz nogometnega kluba ženske ekipe Prekmurja čestitali na osvojitev prvega mesta i upam da bo imali sreće u žrebu za kvalifikaciju za Ligu šampiona i navijali bomo za njih sigurno. Mi smo prišli neobremenjeni, vedeli smo kane šaka, probali smo dati maksimum, vjerojatno je to tu maksimum jer imamo tokom cijele polsezone imamo probleme sa poškodbama. Vedno nam je zunaj ekipe 3-4 igralke, tako da moram reći da sam zadovoljen s rezultatom, sa pristupom. Vjerojatno su nogometašice Prekmurja bile s mislima na pokalu i mislim da je realan rezultat koji je danas na tekmi. Gostujoči trener je bil zadovoljen predvsem nad dejstvom, da so njegove igralke po dvakratnem zaostanku za 2 gola dvakrat tudi izenačile. Zadovoljen sem, ker smo normalno vzeli piko, ampak veste kako je. Zgubljaš, jaz imam teorijo, da je bolje izgubiti 2:0 nego 4:0. Tako da moraš jednostavno pritiskati na igralke, da probaju dati maksimum. Mi smo u tem trenutku na maksimumu i upam da bomo odigrali še te 2 tekme na takvom nivou, pa kao bo boja. Po drugi strani pa domači trener Bojan Jančar nad remijem državnih prvakinj proti četrtouvrščenemu moštvu na lestvici ni bil najbolj zadovoljen. Mi smo danes v igru šli preveč ležerno. Sicer smo v prvem polčasu povedli, vodili 2:0. V drugi polčasu igralke šle v igro, kot da je že tekma dobljena. Žal se je zgodilo lih nasprotno, dobili 2 hitra gola. Spet smo povedli, dali 2 lepa gola, vodili 4:2. Po naših napakah so gostje izenačile. Mislim, da je pri prikazani igri nekako najbolj realno 4:4. Moje igralke so danes razočarale. Verjetno, kot je Damjan rekel, so že bile misli na pokalni tekmi. Mislili so, da bo lahko danes tekma lažja, vendar se je pokazalo drugače. Nima mi kaj zameriti. Vodili smo, ni bilo danes discipline, preveč je bilo praznega hoda in rezultat je pač takšen, kakšen je. Neugoden rezultat na včerajšnji tekmi bi lahko služil tudi kot streznitev za igralke, ki jih že v sredo čaka finale pokala proti Rudarju Škale. Jaz sem že pred tekmo rekel, da tekma ne bo lahko, Jevnica ni tako slaba ekipa, vse 4, ki so se vrstile v Ligo prvakinj za prvaka, so dobre ekipe. V sredo nas čaka težka tekma, Rudar ni tako slaba ekipa in mi, če ne bomo pravi, če ne bomo šli 100%, mogoče še več, se nam slabo piše. Tako da upam, da so danes dekle uvidela, da se nogomet ne igra tako, da se more več boliti, več srčnosti v igri in upam, da bo v sredo boljše. Potem včerajšnje tekme je pokomentirala tudi domača igralka Tjaša Tibaut. V tekmo smo šle precej odločene, da bomo tekmo dobile, ker itak smo že osvojile prvo mesto in konec prvega pol, mislim, dosegle smo 2 gola in s tem smo mislili, da smo tekmo že dobile. Situacija se je čist obrnula v drugem polčasu, v začetki drugega polčasa, ko so gostje povedle. Naša igra je v drugem polčasu zelo padla, nismo več imeli neke motivacije. Ne vem, kaj je vzrok temu, mogoče tudi vročino. Izgubiti nismo imeli ničesar, točko smo dobile, na koncu bomo vseeno prve, tako da ne vem, jaz se zaradi tega poraza ne sekiram, mogoče zaradi igre, z mislimi smo verjetno že tudi v finalu in se pripravljamo za osvojitev tega naslova, kajti
Zelo sem prepričana, da ga bomo dobile, vendar malo z bolj resnejšim pristopom, kot je bil danes. Tekma proti Jevnici je bila za domačinke predvsem izziv, kar se tiče motivacije. Z vidika motivacije mislim, da je bilo težko, ja, ker itak misli si tri kola do konca, to zdaj še samo, da odšpilamo, ne. Po pravici povedano, meni se niti ne da mogoče odšpilati, ampak ne vem, treba je to speljati do konca. Ne smem, mislim, upam, da si ne bomo privoščile še enega takšega spodršljaja, kot je bil danes, ampak verjamem, da bomo uspele prvenstvo speljati do konca, tako kako se to šika. Kljub premiju pa so igralke ŽNK Tele Ink Pomurja zelo motivirane pred srednjim finalom pokala proti ekipi Rudarja Škale. Mogoče ta remi bil potreben, da malo stopimo na realna tla, da si želimo in hočemo pokazati v finali več in da bomo to tudi storile. Upam, da bomo igrale dobro, da bo vsaka posameznica 100% šla v igro, da bomo borbene, agresivne in da bomo realizirale šanse, ki jih bomo imele in vsekakor upam, da bomo zmagale. Poleg finalne tekme pokalnega tekmovanja pomurske nogometašice čakata še dve prvenstveni tekmi. Najprej 3. junija ponovno proti Rudarju in nato še v zadnjem krogu 10. junija na domačem terenu proti Slovengradcu.